Na včerajšnji prireditvi so podelili nagrade za najpodjetja v 4 kategorijah. Najmikropodjetje je Galerija Gosposka, najmajhno podjetje je podjetje Jakl, najsrednje podjetje je Mega Metal, najveliko podjetje pa Impol. Podjetje Mikropolo pa so kot najboljše podjetje izbrali bralci in bralke Večera. Pri zaposlovanju je pomemben celoten aspekt tako zaposlovanja kot tudi odnosa do zaposlenih in družbene odgovornosti, pa ugotavlja predsednik uprave podjetja Talum, ki je dobilo nagrado za najboljšega zaposlovalca v Podravju. V zadnjem obdobju iz leta v leto zaposlujemo več kot 130 zaposlenih, ampak predvsem zaradi našega odnosa do zaposlenih, tudi z njimi povezanih družin, in nenazadnje tudi v smislu družbenega odgovornosti do lokalnega okolja. Po drugi strani nas pa seveda, tako kot sem povedal, zavezuje, da bomo s tem nadaljevali, da se na tej poti ne bomo ustavili, saj bo izzivov povezanih z upravljanjem in z kadri v prihodnje zelo veliko. V Podravski regiji, kjer je gospodarstvo kar lep čas bilo v zaostanku, se po mnenju predsednika države vendarle opazi postopen napredek. Tukaj se soočamo z enim paradoksom, ki je zelo zanimiv. Podravska regija ima med regijami po številu podjetij, je druga po številu podjetij, pa vendarle beleži 13% prispevka v celotni proračun in se spopada z drugimi slabimi statističnimi kazalci, ki jo ne umeščajo tako visoko, kot je to po številu podjetij. Kar je v bistvu en tak kontroverzen, zanimiv podatek, ki morda, to je zdaj prezgodaj reči, kaže na to, da se na nek poseben način to podravsko gospodarstvo pobira, s tem, da se očitno zaradi administrativnih problemov poslovnega okolja pobira tukaj počasneje, bolj previdno, potrebuje neko pomoč države za zagon investicij. Mislim, da je to na en način zaskrbljujoče, ker se pobira tako počasi, na drug način pa vendarle spodbudno, ker kaže ta vztrajni trend naraščanja podjetniških iniciativ. Trend zaposlovanja v Podravski regiji narašča, kar so opazili tudi v Talumu. Zagotovo se povečuje, to kažejo tudi vsi kazalci in to občutimo tudi mi delodajalci, ko iščemo delavce za nove zaposlitve. Pred 3-4 leti na trgu delovne sile nismo imeli težav z pridobivanjem ustreznega tehničnega kadra, danes imamo za tem področjem zelo velike težave. To je po eni strani seveda zaradi gospodarske rasti in okolja, v katerem delujemo dobro, po drugi strani pa za delodajalce predstavlja velik izziv. Podeljevanje nagrad najboljšim podjetjem pa ni samo kazanje na najboljše, ampak tudi spodbuda za podjetja, ki še iščejo svojo pot uspeha. Ja, ravno današnji dogodek je nekako odraz in neka želja, da ne samo, da pokažemo, katera podjetja so najuspešnejša, seveda s tem se želimo pohvaliti, po drugi strani pa, da opogumljamo tudi tista podjetja, ki so mogoče malenkost manj uspešna. Ob podatkih, da izjemno veliko ljudi dela v Avstriji in tam tudi živi, Arsenovič iz Gosposke galerije upa, da se bodo lahko ti ljudje nekoč vrnili v Slovenijo in imeli tu kakovostnejše življenje in delo. Da bomo z našim delom vsaj kanček vplivali na to, da se bodo ti ljudje ali vrnili ali pa si želeli vrniti in bomo mi to tudi omogočili. Ker mislim, da je, sam sem živel 9 let v tujini, kakorkoli je tam marsikaj lepše, boljše, drugače, je pa dom le domi. In znanje, ki smo ga vsi tukaj dobili v našem izobraževalnem sistemu, vračamo v okolje, tudi naše prihodke vračamo v okolje, teda iz vseh vidikov bi moral biti naš cilj, da smo mi tukaj, ne? Podravska regija ima torej potencial v gospodarstvu, tudi podjetniško tradicijo, ki pa se mora v sedanjem času prilagoditi razmeram na trgu, da bo iz tega lahko potegnila korist tako za delodajalca, zaposlene in tudi celotno regijo.